Spoštovani in cenjene, tokratna oddaja bo malo drugačna, malo krajša, vendarle so se nas poplave vseh dotaknile neposredno ali posredno in fokus je seveda sedaj na odpravi posledic. Kakšna tragedija prizadela Slovenijo zadnji vikend, to je res, res nedoumljivo, upam. Drage gledalke in poslušalci, da ste vsi na varnem in da ste primerno oskrbljeni. Odpravljanje posledic in sanacije bodo trajale bržkone neverjetno dolgo, vsa pomoč bo prav prišla. Spodaj bom dal link za vse možnosti pomoči, tako finančne kot materialne donacije, pa tudi pomoč na terenu. Odprta je tudi aplikacija civilne zaščite, kjer se lahko prijavite za prostovoljca, donatorja ali izvajalca storitve. Link torej spodaj. Dobrodošli in hvala. Spremljate tudi objave v medijih, objave na Facebooku, kje, kdaj in kako ste lahko koristni. Vse pomaga tudi pohištvo, bela tehnika, hrana in tako naprej. V naših koncih, hvala Bogu, nismo bili izrazito prizadeti, je pa hudo okoli Škofje Loke, v Medvodah, v Mostah, Komendi, Mengšu, pa okoli Kamnika, v Zgornje Savinjski dolini grozno v Posavju, v Brežicah, tudi v Muri, še posebej pa na Koroškem, v Črni in po dolini navzdol. Tudi moj prejšnji gost, Matej Pečnik, je z Koroške spreval in tudi njemu je hišo zalilo. Uničilo mu je spodnje stanovanje od očeta in tudi okolico okrog hiše. Vse potke z donacije do nadaljnega zbiram, zato za Mateja in za njegovo družino. Hvala vam. Ta vikend bi tudi morala biti na sporedu odlična ultra trail dirka K24 v Črni na Koroškem. Jasno je, da preditve ne more biti, tudi udeleženci pa se množično odpovedujejo štrtini v korist pomoči kraju in organizatorjem. Ta gesta se mi zdi edina pravilna, ogromno storitev je nastalo tudi že pred dirko in morajo biti pokriti, ostalo pa bo krvavo prav prišlo, čisto vsaka malenkost za sanacijo posledic. Posebej za Črno se tudi sredstva že zbirajo, tudi tu je link spodaj. Še kratko sporočilo Klemna Pušnika iz Črne, ki je glavni organizator K24. Čisto na kratko, lep pozdrav vsem tekačicam, tekačem, ki ste bili prijavljeni na K24 Ultra Trail 2023. Žal sporočam, da letos tekme ni možno organizirati, kot vidite, je tule v Črni. Stanje je noro, cela vas je pa pod vodo 3 dni in mi smo v bistvu čisto razsuti, tako da v glavnem obveščam, da tekma je odpovedana, predstavljena na 2024 in takoj, ko bo možno, damo naprej informacije, kaj je v zvezi štartnin in vsega ostalega. Vsem hvala za lepe misli, za vse besede spodbude in upam, da se čim prej vidimo. K24 v petek in soboto organizira tudi delovno akcijo. Zbor je ob 7 zjutraj, več informacij na njihovi Facebook strani in na spletu. Dobrodošli vsi tekači, ki bi sicer bili na Koroški, pa tudi vsi ostali. Črna vabi. Če imate možnost, če imate čas iti na teren, pojdite vsaj za kakšen dan. Niti ne rabite iti na drugi konec Slovenije. Pridete sebi najbližje kraje, povsod se potrebuje kaka roka. Če ne veste kam, vprašajte prijatelje, preverite objavo vašega bližnjega gasilskega društva, vzemite škornje in rokavice in karkoli uspete narediti bo veliko. Če ne uspete, prispevajte kak evro, potrebe so in bodo enormne. Ja, tekači znamo stopiti skupaj in naj bo tokrat še posebej temu tako, če je torej kdo med vami, ja, ki to poslušate in gledate, dragi gledalci in poslušalci, pa je utrpel veliko škodo, rabi pomoč ali karkoli, naj se le javi.
javi se lahko v komentarju, v zasebnem sporočilu, pa se ostali, mi, tekaška skupnost, potrudimo, da pomagamo tem konkretnim primerom. Torej, kar z besedo na plan, pa stopimo v akcijo. Pot okrevanja bo dolga, a vedite, da niste sami tam zunaj. Ja, držite se, mi smo z vami, drži se Koroška, drži se Savinjska, Kamnik, Škofja Loka, Medvode, drži se Slovenija. No, sedaj pa še par novic z terena, da vseeno pregledamo, kaj se dogaja na tekaškem področju tam zunaj, ker nekaj tekaških dogodkov je bilo zaradi ujm odpovedanih, med drugim tek po Zagorski dolini preteklo soboto, pa prihajajoči tek Borisa Kiršmaunerja v Mežici. In najbrž še kakšen bo zaradi razmer na terenih, pa tudi zaradi prizadetosti ljudi, ki so vključeni v organizacijo in imajo sedaj seveda svoj fokus čisto drugje. Organizirana naj bi bila pa 15. avgusta Kranjskogorska desetka na praznični dan, potem pa naslednji vikend kar dva večja trail dogodka, HG Ultra Trail v Idriji in Triglav Trail Run v Mojstrani. Na mednarodni sceni pa je bilo ali pa bo kar nekaj zanimivih atletskih tekmovanj. Maribor so zaključili z olimpijskimi dnevi mladih, kjer je nastopilo veliko slovenskih mladih in perspektivnih atletinj in atletov. Medalji v tekaškem programu sta odnesla srebrno Žan Ogrinc na 800 metrov in bron na 1000 metrov pri dekletih Tija Tanja Živko. Bravo! Pravkar se je zaključila tudi Univerzijada, mednarodno študentsko atletsko tekmovanje na Kitajskem. Slovenija je imela močno zasedbo, med tekači se je najbolje odrezal Filip Jakob Demšar, ki je bil na visokih ovirah peti. S časom 13:60 je na 110 metrov z ovirami samo za 0,6 stotink sekunde zgrešil državni rekord. Klemen Vilhar je bil v Steeplechase 13., prav tako 13. pa je bila tudi Anja Fink v polmaratonu. Tekla je izvrstnih 1:16:43. V Jeruzalemu se je začelo eno večjih evropskih tekmovanj mladinsko prvenstvo v atletiki do 20 let, torej močna je ženska reprezentanca v tekih tam, ker imamo Lucijo Potnik na 100, pa Karolino Zbičajnik na 400 in Petro Klojčnik na 800 metrov. Navijamo! No, naslednji teden pa se že začne vrhunec atletske sezone, svetovno prvenstvo v atletiki v Budimpešti, naši bližnji. Ja, 500 km daleč bo to. Bo ta festival največje tekmovanje v atletiki letos med moškimi. V Sloveniji največ stavimo na Kristjana Čeha v metu diska, saj je eden glavnih favoritov za zmago, med ženskimi pa na Tino Šutej, kajpak, ki je tudi kandidatka za medalje. Predvsem pri ženskah je poleg skakalk in metalk tudi močna tekaška zasedba. Anita Horvat na 800 metrov, Maruša Mišmaš na 1500 in 3000 metrov za prekami, Klara Luka na 5000 metrov in Neja Kršinar v maratonu. Obetajo se poslastice tudi mednarodne, tole bomo spremljali od blizu in potem seveda strnili v poročilo. Če bi brezplačno si ogledali kakšno od tekem, kakšen večerni program, AZS, Atletska zveza ima na spletni strani pa na Instagramu nagradno igro za brezplačne vstopnice, link spodaj, sodelujte in morda sem nasmehne sreča. Še par zanimivosti z področja teka. Imamo novo najstarejšo tekačico na svetu, ki je pretekla maraton. Ja, pri skoraj 93-ih je Mateja Ellen Smith, ki živi na Havajih, pretekla Honolulu maraton v času 10 ur in 48 minut in postala najstarejša zemljanka z maratonom za pasom. Pri moških ta rekord še ne drži Indijec Singh, ki bo star 101 leto. No, kaj pravi Mateja? Ja, da redno trenira, vsaj 6-krat na teden naredi več kot 50 km tedensko in da je začela teči šele pri 46-ih.
Torej, ja, če niste začeli, je še vedno čas. Lahko postanete tudi najstarejši tekač z maratonom čez nekaj desetletij. No, pa še ena zanimivost, ki jo moram povedati. Izvedlo se je tudi svetovno prvenstvo v Birmajlu, slavil je pričakovano prvi favorit Cory Bellemore, ki je naskakoval tudi svoj svetovni rekord, ki znaša 4 minute in 28 sekund. No, po zapletu v prvem krogu je izgubil čevelj, a to ga ni oviralo, da ne bi samo z eno šprinterico in na drugi nogi samo z nogavico pripeljal dirke do konca, suvereno zmagal in 4 minute 30 samo za 2 sekundi zgrešil svoj svetovni rekord. Noro, večina izmed nas v tem času ne spije niti 4 malih piv, kaj šele preteče 4 kroge. Čisto za konec še ena raziskava, morda zanimiva za vse ultraše. Raziskovalci z Univerze v Lomborovu so preučevali možgane ultramaratonskih tekačev in odkrili pomembno prilagoditev kognitivne funkcije, ja, ultrašov, ki spodbuja sposobnost nabiranja. Namreč ta odkritja še enkrat več povezujejo naše sedanje obnašanje z našo lovsko nabiralniško preteklostjo. Namreč med energetskim primankljajem, ki se dogaja tudi pri ultrateku, se je izboljšala sposobnost izvajanja nalog, pazite, povezanih s prostorskim delovnim spominom, medtem ko se je zmanjšala sposobnost in uspešnost epizodičnega spomina. Ja, kaj to pomeni? Ja, pomeni, da tudi tekači, kot svoje čase nabiralci na dolgih pohodih, izgubijo sposobnost pomnjenja vseh dogodkov okrog njih, so pa bolj pozorni na morebitno hrano, ki jo lahko zapazijo, na morebitne tekočine, ki jih dajo vase in tako naprej. Se pravi, sposobnost reševanja nalog in ohranjanja zdravja in življenja takrat prevlada nad tem, kaj se vse drugega dogaja okrog sebe. Ta študija iz leta 2020 je tako pokazala, da se lokacije kalorično bogatih živil tako prikličejo v spomin hitreje kot lokacije kalorično revnih živil. Evo, velja tudi za ultraše. No, joj pa, skoraj da bi pozabil, v pripravi je tudi že jesenska številka revije tekač.si, tako, ja, tule vabljeni k sodelovanju, koga bi radi videli med intervjuvanci, o katerih temah bi radi brali, kaj vas zanima z področja teka, vse vaše želje, vsi vaši predlogi bodo zelo dobrodošli, pišite mi na zasebna sporočila, napišite, kaj vas intrigira pri teku in v uredništvu bomo poskušali ustreči vašim željam, da naredimo to revijo, to jesensko revijo, še bolj zanimivo. Hvala za sodelovanje. To je to, malo manj za danes, ampak naslednji teden se spet vidimo in slišimo v polnem zagonu. Uspešno preborbajte ta vikend, se morda srečamo kaj tam zunaj. Stante zdravi, zagreti in zavzeti. Z Bogom in javza!